Skupaj iz moje strani hvala vsem, da ste se danes udeležili te programske konference. Moja naloga, kot je opisal prej Rok, je, da predstavim tako imenovani plan A, ki ga je v zvezi z vprašanjem evropskih integracij do sedaj kot edinega zasledovala naša stranka, torej Iniciativa za demokratični socializem. Odločil sem se, da se bom te naloge lotil v treh korakih. Najprej bom nekaj pozornosti posvetil risu stanja, zaradi katerega se vprašanje evropskih integracij se ga sploh lotevamo na način, kot se ga dan danes. V drugi točki, verjetno najbolj obsežni, bom podrobno razložil temeljne postavke plana A, kot je leta zapisan v našem programu. V tej točki se bom ustavil tudi pri vprašanju, kakšno mora biti, kako mora izgledati, kako delovati progresivno, napredno, če želite tudi socialistično gibanje, da bi lahko ta plan učinkovito izpeljalo. V zaključku pa bom predstavil tudi enega najbolj znanih in preglednih člankov, ki na kritičen način obravnava plan A. Torej, še preden pa začnem z opisovanjem položaja, ki je v Evropi nastal po izbruhu krize in ki je neposredno vplival na temeljne točke našega programa, vezanega na evropske integracije, naj podam še nek razmislek, neko podmeno celotnih evropskih integracij. Evropska unija oziroma v svojo osnovni obliki Evropska skupnost za premog in jeklo, ki je bila ustanovljena v sredini 20. stoletja, je bila ustanovljena zaradi interesov kapitala. In Evropska unija dan danes je takšna, kot je, prav zaradi prevlade interesov kapitala. Takoj na začetku je treba zavreči trditev, da je EU nekakšna skupnost svobodnih ljudi, ki zasleduje čim večje interese vseh državljanov, držav članic Evropske unije. Evropska unija oziroma njene predhodnice so bile ustanovljene z namenom, da se odločanje o ključnih, finančnih, ekonomskih, monetarnih zadevah preseli iz ravni nacionalnih zakonodajnih skupščin na osrednjo, na centralno evropsko raven. Prav zaradi strahu pred tem, da bi v posameznih državah članicah prišla na oblast progresivne sile, ki bi želela vsaj nadeti neka konkretna uzda kapitalizmu, če že ne prelomiti s kapitalizmom kot tako. Sedaj, ko smo razčistili to zadevo, se pa lahko pomaknemo v leto 2008, ko je Združene države Amerike in Evropsko unijo zajela finančna kriza, ki se je v nekaterih delih transformirala tudi v dolžniško povsod, zagotovo pa tudi v socialno. V tem obdobju se je Slovenija, prav tako kot Grčija in ostale periferne države Evropske unije, znašla v izjemno težkih okoliščinah. Vrstili so se špekulativni napadi na naše državne obveznice, bančni sektor je zapadel v hudo krizo, otežkočen nam je bil dostop do sredstev na kapitalskih trgih. Če pa smo ta sredstva že dobili, pa so bile obrestne mere na nje v bistvu že skoraj oderušile. Vedeti moramo na primer, da so bile obresti na naše zadolževanje v letih 2011 in 2012 nekakrat celo više od 7%. To so apologeti varčevanja pripisovali predvsem naši javno-finančni sliki, v prvi vrsti pa stopni naše zadolženosti. Ob tem pa ta isti ljudje pozabijo povedati, da je slovenski javni dolg v tem obdobju, konkretno v letu 2012, znašal 53,7% bruto domačega proizvoda, kar je celo pod mejo 60%, ki jo določa pakt za stabilnost in rast Evropske unije. Po podatkih iz tretjega četrtletja lanskega leta, torej iz leta 2015, pa je naš javni dolg znašal 84,1%. To je za dobrih 30% več. Obrestne mere na naše zadolževanje pa so v istem obdobju padle iz 7% na manj kot 1%. V marcu lanskega leta je tako donos na našo državno obveznico, desetletno državno obveznico, znašal le še 0,95%. Kljub povečanju javnega dolga, ki ga, da se razumemo v tem konkretnem primeru Slovenije, ne vidim kot neko problematično točko, Slovenije več nihče ne omenja kot naslednje Grčije, Cipra in tako dalje. Vendar se lahko napad, ki smo ga bili priča v prejšnjih letih, v mojem mnenju takoj ponovi, če oblast prevzame progresivna, socialistična opcija, ki bi želela zaustaviti s privatizacijami ali pa ki bi želela izboljšati standard ljudi z ukrepi, ki ne bi bili pogodov centrom moči v Bruslju in Berlinu.
Sedaj pa preden preidem na samo predstavljanje plana A, pa je treba še povedati nekaj o situaciji, ki je vladala takoj po izbruhu krize, oziroma leti od 2010, pa recimo do 2015 v Evropi, ki je temeljno vplivala na to, zakaj je naš program v teh točkah zapisan na ta način, kot je. Situacija ob nastanku našega programa je bila drugačna zaradi tega, ker je ravno v tistem obdobju Evropo, še posebej pa evropsko periferijo, prebival duh upanja, duh sprememb. Spomnimo se, volilni slogan Sirize v Grčiji je bil Hope is on the way. Prav to upanje v organizacijski obliki je poosebljala Siriza. Iz politične in družbene margine, kot je že prej povedal Kostas Lapavicas, se je ta koalicija radikalne levice, kot se je imenovala pred združitvijo v enotno stranko leta 2013, v tej margini je ta koalicija delovala več kot desetletje. Vendar je v zgodovinskem trenutku, ne le za levico, temveč tudi za celotno Evropo, stopila na čelo gibanja, ki je nasprotovalo varčevalnim ukrepom v Grčiji in zahtevalo zase boljšo, bolj pravično prihodnost. Levica po vsej stari in novi Evropi je začutila, da je mogoče Evropo oziroma evropske institucije resnično radikalno reformirati. Milijoni delovnih ljudi po celotni Evropi so verjeli v to idejo. In to so bile okoliščine, v katerih je nastal ta naš program v točki evropske integracije. Zato ga je treba kot takšnega tudi brati. Brati ga je treba v duhu tistega časa in ne nujno v duhu sedanjosti. To je glede tega. Sedaj pa se bom počasi posvetil predstavitvi samega plana A. Torej, plan A, kot ga imamo zapisanega v našem programu, temelji na treh ključnih točkah. Prvič na neposrednji pomoči Evropske centralne banke državam članicam, drugič na Evropskem investicijskem programu in tretjič na demokratizaciji Evropske unije. Torej, najprej prva točka. V času gospodarske krize se je pokazalo, da skupna valuta kot taka ne more zaščititi držav članice Evropske unije pred špekulativnimi napadi na njihove državne obveznice. V tem pogledu skupna valuta enostavno ni dovolj. Evropska centralna banka, kot ključna institucija pri izvajanju prve točke našega programa, je v času krize ekspresno hitro priskočila na pomoč zasebnim bankam. Saj je tem evropskim zasebnim bankam brez obotavljanja zagotovila več kot 1000 milijard evrov posojil po izredno nizkih obrestnih merah. Čeprav lahko priznamo, da so imeli ti ukrepi določene pozitivne učinke, pa zagotovo niso rešili dolžniške krize. Niti niso pripomogli bistvenom reševanju siceršnje finančne krize v vseh perifernih državah Evropske unije. Povsem drugače kot do velikih evropskih bank se je Evropska centralna banka obnašala do perifernih držav Evropske unije. Evropska centralna banka ni želela, tako kot recimo centralna banka v Združenih državah Amerike, tako imenovani FED, pomagati državam članicam EU z neposrednjim odkupom njihovih državnih obveznic. Tisto malo sredstev, ki jih je ECB zagotovila, pa so bila pospremljena z zahtevami po nadaljevanju in po poglabljanju varčevalnih ukrepov, ki so se povsod po svetu izkazali za izrazito kontraproduktivne. Vendar je treba ob tej kritiki Evropske centralne banke podariti, da pogodba o delovanju Evropske unije formalno preprečuje ECB-jo, da bi na zgoraj opisan način pomagala državam članicam. To je osnovni problem, ki ga je treba nasloviti kot eno izmed prioritet pri poskusu vpeljave plana A. Spremembo pogodbe o delovanju Evropske unije bi lahko Evropska centralna banka s svojimi ukrepi, ki sem jih opisal prej, zmanjšala stroške refinanciranja dolga, ki so na evropski periferiji eden izmed glavnih vzrokov za odsotnost više gospodarske rasti, za odsotnost novih delovnih mest, večjih davčnih prihodkov. Reševanje bančnega sektorja s pomočjo sredstev ECB-ja in sredstev Evropskega stabilnostnega mehanizma pa v dobenem primeru ne bi smelo postati orodje za privatizacijo tega sektorja oziroma povedano drugače orodje za razlastitev delovnih ljudi v teh državah. Glavni namen takšnega reševanja težav bi moral biti ravno nasproten in sicer decentralizacija bančnega sektorja in nacionalizacija bank. To bi prihodnosti omogočilo, da se na delovanjem bank vzpostavi demokratičen nadzor in da se v naslednji fazi uvede
družbeno upravljanje bank. Torej, sedaj pridemo do druge točke izvedbe strukture plana A, ki pa temelji na zagonu Evropskega investicijskega programa. Manko koordinirane politike Evropske unije se kaže že desetletja. Razlike med periferijo in centrom enostavno ne izginjajo. Dolžniška kriza je samo še razgalila pomankljivosti oziroma manko te politike na evropski ravni. Evropska investicijska politika ne bi smela temeljiti, kot se to dogaja danes, le na manjših infrastrukturnih, kohezijskih projektih, ki povečujejo uvoz kapitalskih dobrin in tehnologije iz razvitih držav, ne ustvarjajo pa temeljnih pogojev za širši gospodarski razvoj. Evropska unija bi morala svoj investicijski program usmeriti v resno vlaganje v gospodarski razvoj perifernih držav, kar bi prineslo delovna mesta in večje davčne prihodke. Ne pa le nujno uničeno okolje in transportno infrastrukturo za prenos dobrin iz držav centra Evropske unije do neevropske države oziroma v obratni smeri. Sredstva za investicije bi morala priskrbeti Evropska investicijska banka in Evropski investicijski sklad, ki lahko si daje obveznic akumulirata mednarodne prihodke in jih usmerita v razvojne projekte v tistih državah Evropske unije, ki takšne projekte najbolj potrebujejo. Treba je nujno poudariti, da takšna politika ne bi obremenjevala oziroma ne bi imela negativnih učinkov na javni dolg teh držav. Hkrati pa bi bila sredstva namenjena v produktivne investicije in ne, kot se to dogaja danes, v špekulativne naložbe. Zadnja, torej tretja točka izvedbe plana A pa govori o demokratizaciji Evropske unije. Če to točko začnem s plastičnim primerom, če bi na Evropsko unijo, kot jo imamo danes, gledali kot na državo, ki se pogaja za vstop v to organizacijo, ne bi izpolnila osnovnih pogojev za vstop v Evropsko unijo. Demokratični deficit oziroma primanjkljaj Evropske unije je tako velik. Temeljno odločitve, ki vpliva na vsakdanje življenje ljudi, temeljne odločitve se sprejemajo za strogo zaprtimi vrati. Evropski parlament kot v bistvu edini organ, ki ga državljanke in državljani Evropske unije izberemo na neposrednih volitvah, nima pravno nobenega vpliva na tempo in na smer teh odločitev. Zaradi prevlade kapitalskih interesov, ki v Bruslju zastopa na tisoče lobistov, kot je že prej povedal Boštjan, Evropska unija ne zasleduje ciljev, ki bi koristili interesom in potrebam delovnih ljudi. Cilj te politike namreč krčenje javnih izdatkov, deregulacija kapitala in krepitev moči držav centra. Zaradi tega je treba jasno in odločno zahtevati demokratizacijo Evropske unije, okrepiti moč Evropskega parlamenta ter zlomiti tako imenovano politiko izvršenih dejstev, ki ne smejo ostati modus operandi delovanja vseh evropskih institucij. Sedaj, ko sem podal neko predstavitev plana A, kot ga imamo zapisanega mi v našem programu, bom nekaj povedal tudi temu, kako bi moralo izgledati ali kako bi moglo biti organizirano politično gibanje, da bi imelo realne možnosti za upeljavo tega načrta. Če seveda za sedaj ob strani pustimo nekatere strukturne omejitve plana A, ki jih je prej predstavil že Kosta Slapavica, in ki jih bom v njegovem članku na koncu predstavil tudi sam. Izkušnje kažejo, da bi moralo takšno politično gibanje povezati vse progresivne elemente v družbi in predvsem priti do znatne politične in družbene moči. Takšno gibanje bi moralo vzpostaviti tovariške odnose s sindikalnimi centralami, z aktivističnimi umetniškimi kolektivi, z protirasističnimi frontami, feminističnimi organizacijami, progresivnimi, študentskimi gibanji. Tovariški odnosi s temi deležniki bi takšnemu gibanju organizaciji zagotovili prepotrebno zaledje za tisti ključni spopad, katerega cilj bi bil reformiranje Evropske unije. Prav tako je pomembno naglasiti, da bi moralo biti takšno gibanje tudi znotraj organizirano po demokratičnih principih, ki bi zagotavljali največjo moč aktivnemu članstvu na terenu in ne predstavnikom takšnega gibanja v javnosti. Pravzaprav je to, kar sem opisal, ključno tako za uspeh plana A, kot za uspeh plana B. Brez teh strukturnih pogojev ni možena niti korenita reforma Evropske unije, niti izstop iz evrskega območja. Neizpolnjevanje teh pogojev je eden od tudi mnogokrat pozabljenih faktorjev za neuspeh Sirizine vlade v Grčiji.
Torej, za zaključek mojega prispevka pa sem si izbral še članek našega današnjega gosta, Kostasa Lapavicasa, z naslovom Bankrot in izstop iz območja evra, radikalna leva strategija. S tem zaključkom hočem podati nekatere kritične poglede na plan A, kot ga imamo sedaj zapisanega v našem programu. Torej, Lapavica s svojem članku podpornike koncepta tako imenovanega dobrega evra ločil dva tabora oziroma tokova, ki sta oba prisotna tudi v stranki Evropske levice. Na eni strani imamo po njegovem zagrete evropeiste, za katere je EU zbir nadnacionalnih integracij, ki med evropskimi ljudmi spodbujajo nekakšno blaginjo in sodelovanje. Na drugi strani pa imamo tako imenovane zadržane evropeiste, ki se sicer zavedajo razrednih interesov v osrčju območja evra, ne pa nujno tudi vseh posledic stvaritve novega svetovnega denarja. Ljudi, ki spadajo v to skupino, skrbijo predvsem nevarnosti nacionalizma in izolacionizma, ki bi se utegnile pojaviti ob propadu projekta evra. Kljub temu, da oboji, tako zagreti kot zadržani evropejisti, na mnogih področjih zagovarjajo politike, ki jim nihče na levici ne ugovarja, kot je recimo konec varčevalnih ukrepov, kot je recimo redistribucija bogatstva, premoženja, temeljna redistribucija tega v Evropski uniji, pa njihovi predlogi vseeno ne sežejo v srce trenutne krize. Oboji sicer zagovarjajo nekakšno prestrukturiranje dolga oziroma nekateri celo delen oziroma celoten enostranski odpis dolgov. Vendar vse to v okviru evra, katere glavne sile bi morale ob te predpostavki pristati na to, da bodo utrpele izgube. V primeru, da bi Evropska centralna banka kupila obstoječi periferni dolg po zelo znižanih cenah, bi morala tudi okrepiti kapitalsko osnovo bank, da bi preprečila njihov propad. Če pa bi bil ta dolg kupljen po njegovi sklicni ceni, pa bi morala prav ECB pogodniti izgube, ki bi jo zagotovo doletele. Evropska centralna banka pa nima neke čudežne paličice, s katero bi se lahko znebila teh slabih dolgov. Za ta namen bi morala biti uprežena javna sredstva, ki pa jih ne bi mogli dobiti drugače kot iz davčnih prihodkov držav centra Evropske unije. Podobni pomisleki kot pri tem ukrepu pa po Lapavica so veljajo tudi za izdajo skupnih evropskih obveznic, s katerimi bi lahko nadomestili obstoječi periferni dolg držav Evropske unije. Na koncu svojega članka pa Lapavica si izpostavi še zadnji, morda ključni problem implementacije plana A. Če bi namreč Evropska centralna banka pričela redno financirati zadolževanje vseh držav članic Evropske unije, bi evro kot valuta na svetovnih trgih postal bistveno manj sprejemljiv. Tudi zato, ker bi bila stabilnost ECB-ja nemudoma postavljena pod vprašanje. Že samo to pa predstavlja več kot zadosten razlog, da centri moči v Frankfurtu, Berlinu, Bruslju nikakor ne bi pristali na ta predlog. To je to nekako iz moje strani, glede plana A. Na koncu pa naj podam se še samo nek oseben uvid na perspektivo diskusije okoli planu A in planu B, ki se danes nisem posebej dotaknil svojim prispevkom. Najprej, še preden zaključim, tudi iskreno povem, da se zavzemam za to, da plan B upišemo v naš program. Da pa se vrnem na to, kaj sem mislil povedati. Torej, mnogi mnenjski voditelji, tudi nekateri iz levice, trdijo, da javno mnenje enostavno ni pripravljeno na tako radikalen korak. Da ljudje niso dovolj radikalizirani, da je to treba sprejeti in spoštovati. Na te kritike je iz levice, iz socialistične levice, možen samo en odgovor. Naloga socialistov ni, da se prilagajamo javnemu mnenju, ampak da ga ustvarjamo. Naša naloga ni, da sprejmemo dejstvo, da ljudje niso dovolj radikalizirani, ampak da delamo v smeri njihove radikalizacije. Če nam je to enkrat že uspelo na fronti privatizacije, ni vrag, da nam ne uspe še enkrat, kajti to je naše poslanstvo.